najboljši za me. Radio Krka. Danas poteka tekmovanje kaveža prometu za učence osnovnih šol Novomeške občine. Prijavilo se je 5 šol oziroma 20 najboljših učencev. Dva najboljša bomo poslali na državno tekmovanje. Tekmovanje obsega vožnjo po mestnih ulicah, poznavanje cestnoprometnih predpisov ter vožnjo po prometnem poligonu. Tudi kolesarji so udeleženci v prometu, ki ravno tako se svoje prisotnosti, odzivnosti vplivajo na varnost vseh, ne samo svojo. Opozarjamo oziroma svetujemo, da spoštujejo cestnoprometne predpise, da uporabljajo površine, ki so namenjene za njihovo vožnjo, se pravi označene kolesarske steze, drugače pa, da vozijo na robu vozišča na predpisani razdalji, da ne ogrožajo sebe ali ostalih udeležencev. Pomembno je tudi, da uporabljajo zaščitno opremo, predvsem čelado, ki je lahko zelo veliko odtehta v primeru prometne nesreče. Čelade rešuje življenje. Pomembno je, da se pred vsakim prečkanjem cestišča prepričajo, da je to varnost za njih, se pravi, da preveri situacijo in šele na to s kolesom prečkajo cesto oziroma jo prevozijo in upoštevajo tudi vsa ostala pravila cestnega prometa, s čimer bodo povišali nivo varnosti vsem, ne samo sebi. Sem Maša Nosan, učenka 6. razreda iz osnovne šole Brusnica. Danes sem se udeležila tekmovanja kajveš v prometu. Vozili bomo na poligonu, na cesti in imeli bomo teorijo.